Imate 7 črk in 30 sekund časa, da iz njih sestavite besedo. Čas se odšteva zdaj. Vrč. Vreča. Tudi navijači med sabo delajo na daljavo, nekateri so doma, nekateri v šoli. Še nekaj sekund, mislim pa, da ste že napisali vašo prvo besedo. Odvreči je vaša izbira. Poglejmo, če imajo navijači še kakšen predlog. Odriv. Ha, super, hvala vam. Povejte, kako se boste odločili? Bomo ostali pri svoji izbiri. Ostanete pri besedi odvreči. To je pravi odgovor. V možganskem labirintu ste si prislužili 14 točk.